Drage dame, cenjeni gospodje in vsi tisti, ki se opredeljujete drugače, pozdravljeni v tem jutru, dnevu, morda večeru, v oddaji vseh oddaj, ki radi rečemo Dober dan, Slovenija. In kakor ste se zbudili in prebudili, naj vas seveda opomnim, da ne bom sama v naslednjih minutah ali kaj več, v katerih se nam utegnete pridružiti, temveč sta z mano po ustaljeni navadi Katarina Keček in Violeta Tomič. Prisrčno pozdravljeni. Hkrati pa v studiju pozdravljam tudi cenjeno gostjo, doktorico Leonido Zalokar, ravnateljico vzgojnega zavoda Planina. Dobar dan, hvala za povabilo. Živi, ja. Z največjim veseljem. Najprej, seveda. Vzgojni zavod Planina je že star izraz. Namreč leta 2021 je šel nov zakon o obravnavanju otrok in mladostnikov z vedenjskimi in čustvenimi motnjami. In s tem, z tem zakonom smo se vzgojni zavodi preimenovali v strokovne centre. In kakšna stroka zdaj vi ste? Ne bi se ukvarjali z vzgojo in izobraževanjem, ukvarjamo se pa predvsem z drugimi stvarmi, ne z vzgojo in izobraževanjem, ker določeni otroci vzgoje in izobraževanja niso terapevtsko odzivni in se to sploh ne more izvajati. Ravno ko sem raziskovala vaše delo, je v bistvu kar enoznačno, da se pred vključitvijo teh mladostnikov v vaš zavod oziroma v strokovno ustanovo, se po sistemu ukvarjajo številne službe, od svetovalcev na centru za socialno delo, psihologov, psihoterapeutov, pedopsihiatrov, ampak v tem času ne vem, kaj zdaj delajo in naredijo, ampak največkrat postanejo mladi neobvladljivi, nevarni, ogrožujoči zase in za druge, na to pa jih v svoje roke dobite vi. In kot ste izjavili, čaka nas razpad sistema, če sistem že ni razpadel, preplavljeni smo z nasiljem, ne sprocesiramo več. To so strašne predikcije, ali to drži? To niso predikcije, to je dejstvo. Oh my God. To je dejstvo. Mi imamo ravno jutri, imamo napoveden sestanek tudi z uradom varuha človekovih pravic. Opozarjamo, pišemo, kaj se dogaja z populacijo otrok in mladostnikov praktično že 20 let. Opozarjamo na pojavnost hudih vedenjskih motenj, sadističnih, če želite. Vedno več je tega. Medijsko, kaj vam pride. Veste, kako je? Mi nimamo v Sloveniji nimamo enega celostnega upogleda, kaj se dogaja. Ne? Pak najboljši pokazatelj, če pogledate Slovenijo, 9 vzgojnih zavodov, oziroma 9 strokovnih centrov, na katere se pač obračajo vse službe po pomoč, ko je otrok neobvladljiv. Imamo tudi mobilne službe, torej najboljši pokazatelj, to smo zdaj tudi popisali, smo mi. Kaj se dejansko dogaja? Ker pri vas, če tako razumem, pri vas otroci oziroma mladostniki, s katerim ostale organizacije ne morejo priti nekak na konca, pristanejo pri vas. A sem dobro razumela? Ja. Ko jih nihče več ne zmore. Ampak veste, kaj se dogaja v eri, v dobi deklarirane, naglašene deinstitucionalizacije? Se v Sloveniji vrši huda institucionalizacija otrok starih tudi 8-7 let. To podatki izkazujejo, po vseh bom povedala, zakaj. Ja, ampak kaj to pomeni, tako ta institucionalizacija teh da mladih osebja? Da se v zavode nameščajo otroci stari 7-8 let s klepom sodišč. V vaš zavod tudi? Povsod. Ampak kakšni so pa razlogi, da tako majhni otroci pridejo v vaš zavod? Na to opozarjamo in dejstvo je, ne, da imamo, če pogledate, kaj imamo mi v Sloveniji na deklarativni ravni kot pomoč. Od zakona do zgodne obravnave, do teh ambulant, unih svetovalnih centrov, centrov za duševno zdravje, ni. Veliko da bi tega, nekdo ja. to pogledal, bi rekel, wow, to je pa res nekaj dobrega. Ne? Ja. In da se navežem na vaše vprašanje. Res je, pri otroku se nekaj ugotovi. Problem je predvsem tudi tam, če otrok vstopi v sistem v prvi razred osnovne šole, recimo, ne, star 6 let. Ja. In v teh 6 letih, če je družina disfunkcionalna, tako ali drugače, patologija v družini, ki je tudi izvajanje permisivne vzgoje, ki je ena najbolj škodljivih vzgoj, da v bistvu okvariš posameznika, da z njega ne narediš človeka, ampak totalnega individualista, arogantnega, ciničnega, to je dokazano, potem imamo res velik problem, ker ne vemo, ne, ko že 6-letnik vstopi v razred, poznamo poročila šol, poročila vrtcev, konc koncev tudi, da je recimo z otrokom nekaj hudo narobe. Vendar stroke v Sloveniji za prepoznavanje te palete raznovrstnih motenj ni. Ne samo to. Malo pogledajte, o čem predavajo naše fakultete, ker so avtonomne. Ne?
In avtonomija fakultet v določenem miniku vodi tudi v anarhijo. Konec koncev, ker so fakultete tako avtonomne, bi lahko tudi učila naše otroke, da je zemlja ploščata in bi mi jim nič ne bi mogli. Ne. Stroka, če pogledate stroka, tuje raziskave, mi smo obredili vse evropske države, z programi, z načini dela se znali naše odgovorne, tako vlado kot vsa resorna ministrstva, za kakšne programe gre, kaj bi bilo potrebno. Pa kaj je v Sloveniji problem? V Sloveniji je problem, da se vlade menjajo. In vse tisto, kar smo določene delovne skupine naredile, vse tiste programske smernice, kaj je bilo treba, ko se vlada zamenja, se nič od tega ne upošteva, ampak vsaka vlada na novo ustanavlja neke delovne skupine in odkriva toplo vodo. Zato sem je že davno rekla, da sem že 25 let v razno raznih delovnih skupinah, tudi vodila sem jih, da mi je to totalen blef od zdaj naprej. Ne. Če hočete delovno skupino, to pomeni, da nočete naprej. Nič narediti in nič spremeniti. In popolnoma nič narediti. Ne. Jaz sem pomislila že na to, da recimo to stanje, da je, pa ne samo otroci, tudi odrasli, da je narod vedno bolj bolan, yeah. Da je narod vedno bolj zatabletkan, je očitno za vladajoče strukture super. Uh-huh. Se tak ja, narod za, zavadi najmanj, in vlade, je najmanj nevaren, ja. Je najmanj nevaren, ima najmanj moči in vlade recimo ali pa politike ne ogroža. Ampak permisivna vzgoja je bila sprejeta kakšnih 10 let nazaj, ne? Ne, švedska, tam 70 leta. Švedska, ja. Ne, in to je pa tudi, mislim, da sem tudi v enem intervjuju povedala, ker to je treba res prebrati in se ozavestiti, kaj se v Sloveniji gremo, kdo nas vodi in kdo odloča o določenih smernicah in ideologijah, ki se jih vnaša v naš prostor. Tako pedagoški, kot socialni, politični, ne vem. Ne. Dejstvo je, da je Slovenija 20 let za vsemi stvarmi, za stvarmi, ki so bile dokazane, znanstveno, evidence-based, da so škodljive, je Slovenija uvedla. Uh-huh. Ne glede na vso znanost, na vse izsledke, da je permisivna vzgoja psihopatov in narcisov bila dokazana, preden smo mi to uvajali. Ja. In tudi v Sloveniji se je v stroki videl ta razkol, en pol pedagoške stroke in druge je zagovarjalo to tezo, nikakor ne, to je nevarno in z vsemi znanstvenimi dokazili povedalo zakaj. A drugi del stroke, pedagoška fakulteta in ostali, ne, da to je pa treba, otroki terajo po svoje in določeni še vedno terajo po svoje, ker je žal, živim v državi, kjer ideologija, osebna naravnanost prevladuje nad znanostjo. Ja. In zakaj je temu tako? Ker smo mejhni. Ne, jaz sem se poglabljala, mi smo zelo mejhni, recimo, ne, pedagoško stroko obvladuje en ali pa dva posameznika, ja. Kriminologijo eden, v zdravstvu. Zdravstvo trije, štirje. Vse vemo, kdo se ne, ampak da se to ne zaustavi, da ni modrosti, da znanost ne prevlada, je pa za Slovenijo res hudo in smo točno, kar se nasilja tiče, ne samo pri mladih, tudi pri odraslih, točno tam, kjer smo. Ne, dejansko to je propad civilizacije, propad sistema. In je brez zveze, da se kaj pogovarjamo pri meni, popolnoma nepojmljivo, da če politika nekaj skuša narediti, nekaj skuša narodu dati, bi morala biti politika vzgled. Ampak to, kar mi gledamo, je sramota in niso kredibilni, nobeden jih ne posluša in vzgled, a veste, vzgled je pa to. Poglejmo ljudi ali pa politike, določene, seveda ne moramo vse v isti koš metati, kako se odzivajo, če nasprotuješ njihovem mnenju. Uh-huh. Avtoritarno. Če pokritiziraš in tako uh-huh. naprej. Ne? Uh-huh. In pri odzivih, ko ti človeka konstruktivno pokritiziraš ali pa da se z njim ne strinjaš, samo opazujte njihove odzive. Ne? In če se te odzivi trajni in vedno taki, imamo absolutno opravka za osebno moteno osebo, ki seveda zasedajo vrhe političnih strank, direktorske položaje in tako naprej. Pa še nekaj bom rekla, nihče za nič nikoli ni odgovarjal. V Sloveniji, kar imamo svojo državo, ne glede na dokazane kršitve in kriminalna dejanja, nihče ne odgovarja in take zdaj psihopate vzgajamo tudi ja. v najmlajši generaciji, brez ja. posledic. Jaz bi nekaj rekla, ne? Jaz bi rekla, gospodje, so si leta 91 in naprej, ne, sej to, kar zdaj gledamo, jaz nisem pravnik, ampak dejansko je zakonodaja narejena na način, da nikomor nič ne moreš. Da se ne obsoja, ne, in to, ta milost,
In nesorazmerna kratkost določenih kazni za huda kazniva dejanja, za sprevržena kazniva dejanja je absurd. Kako boš ti na ta način vlado vzgajal in tukaj je dejansko odgovorna politika. Ja. Zdajšnja in vse Za nazaj. Za nazaj in za naprej. Vrnemo se že čez nekaj trenutkov. Kot vidite, smo priča burni debati o tem, kam naša mladina napreduje, zakaj toliko nasilja, kdo se je psihopat in kako lahko sistemsko sploh pomagamo, če se kaj še rešiti da. Čez nekaj trenutkov. Dober dan, Slovenija. Tokrat govorimo o pereči temi naraščajočem nasilju med mladimi, ne samo mladimi, to so skoraj da ne že otroci, s katerimi ima vsakodnevno strokovno opravka dr. Leonida Zalokar, ravnateljica vzgojnega zavoda Planina, ki je tudi tokrat z nami in govori ne samo strašne stvari, ampak take, da v bistvu nas je vse lahko malce strah za prihodnost. Zakaj? Niso strašne, ampak so realne. Dobro. Ker po našem zaznavanju dolgoletnem se dejanja, ki bi morala biti naslovljena, od malega ne naslavljajo. Ne naslavljajo, ne sankcionirajo. Ne. Kaj pa je bistvo vzgoje? Jaz mislim, da bi se mogla Slovenija vprašati, kaj vzgoja je, pa kakšne državljane hočemo imeti. Ne. Očitno hočemo imeti bolane za tabletke, ne, to pomeni nenavadne, tako kot sem že rekla. Ne. Pa kaj sploh je vzgoja? Vzgoja ne bi bila pri vzgajanju nekih vrednot prosocialnih... Postavljanje mej. Ne, brez tega se pa ne da. A veste, so šli v lep določeni strokovnjaki, ko sem enkrat izjavila, da vzgoje brez prisile in frustracij ni. Ampak sem še 10-krat povedala, če je treba. Se treba zbožanje. Vzgoje brez prisile ni, zjutraj je treba ostati, v šole je treba jeti, to je treba to. A ne? In ta permisivnost, ideologija permisivne vzgoje se je seveda izrodila v tem smislu, a ne, vse v pogovoru in dogovoru z otrokom. To pomeni, da se je otroka postavilo na nek položaj, kjer odloča in samo odrasli uklanjajo in mali diktator diktira. Ampak on sploh ni zmožno v bistvu odločenje, se jim vrle neodrasla oseba. Sej so tudi razvojni psihologi zelo dobro opisali, kaj otrok v določenih fazah razvoja rabi, da se mu privzgojijo te prosocialne norme, katerih seveda permisivna vzgoja, doba vseh teh tehnologij, nekritično povzemanje vsega, absolutno onemogoča. A veste, to je tak absurd, je tako perverzno, kot da bi to hoteli. A veste, meni je nepojmljivo, mogoče moram zdaj mal naivno rekla, če vi vemo, škodljivo je to, pa nič ne naredimo. Če mi vemo, da je treba to, pa nič ne naredimo. Smo sokrivi zločina. Če mi vemo tako, se pravi, za politiko in stroko. Dr. Zalokarjeva, podpirate, bom tako rekla, ukinitev fizičnega kaznovanja, pa tukaj mislim na vzgojne klofute. Nam je to pomagalo oziroma nam je odmagalo na drug način. Ne? Pa sem še eno podprašanje, zdaj, če ni fizičnega kaznovanja, tudi house aresti berem, da niso, nič ni. Na kakšen način lahko mi kaznujemo oziroma postavimo otroku meje? Tudi najstniku. Lejte. Kaj pa so tisti dovoljeni vzgojni prijemi? Ravno v tem je problem, ne, če se prej navežem, ravno v tem je problem. Mi se zdaj pogovarjamo o 16-17 letnikih, kjer nič od tega, kar bi moglo biti zgrajeno, kar bi moralo biti ponotranjeno, ni. To je že vse zamojeno. A je prepozno pri tem človeku? Lejte, za me nikoli ni prepozno. Okay. Tudi otroke, naše mladostnike gledam z res velikimi občutki empatije, razumevanja, ampak upravičuje pa njihovih dejanj to ne. In to oni vedo. Ne? Če ti teh otrok, mladostnikov, ne glede na krutost njihovih dejanj, vse, kar počnejo, ne začutiš in dejansko jih imaš rad, jih moraš res rad imeti, da lahko sploh z njimi delaš, to pomeni, da jih moraš v globino duše razumeti, zakaj so nekaj naredili. Seveda verjamemo, da, če jih imamo v sistemu, ne, z vsemi našimi intervencijami, ampak tisto, kar je pa najbolj osnovno, kar se pa nihče ne zaveda, to ni stroka, to ni klinična psihologija, to ni medicina, to je moja toplina, moja čustva in moja sposobnost povezave z njimi. Ja. Da si ti oseba, a veste, v šolo lahko vsak gre, se nauči in ne vem kaj, ampak človek pa nisi. Ne. In ti moraš biti res pri teh otrocih, mladostnikih, človek, empat, jih začutiti,
Ne? Ampak ta profesionalizem je pa točno to, ne? Je pa točno to, da ga znaš ustaviti, po mizi vsekati in verjemte mi, čisto vsi, ki imajo v sebi te prosocialne lastnosti, občutke krivde, slabo vest in ne vem kaj, se bodo tudi zjokali, bodo tudi povedali. Večji problem, na kar pa opozarjamo že od leta 2020, tudi s to študijo v okviru Inštituta Republike Slovenije za socialno varstvo, otroci s hudimi motnjami vedenja, ki je prosto dostopna na spletu, smo pa začeli opozarjati na skupino otrok, ki je pa terapevtsko popolnoma neodzivna. Ker? Kaj pomeni, da ne zaleže nič. Niso terapevtsko odzivni, niso sočutni, nimajo empatije, nimajo občutkov krivde, slabe vesti. To je ta skupina otrok. Etiologija, zakaj je temu tako presega današnjo oddajo, je pa dejstvo, da vse študije, že 15-letne študije, že več kot 15 let, dokazujejo, da je tovrstni individum, tovrstni osebek, proizvod permisivne vzgoje. Ja. To so zavoljena življenja. Definitivno. Upam, da ne. No. Študije upam, so odmerjene. Ja. In leta 70 je v enem tujem časopisu išel bombastičen članek, da se Švedi sprašujejo, ali so s permisijo vzgojili monstrume. Ja. Se so se opravičili. Avtor, izumitelj permisivne vzgoje v Ameriki, dr. Spock, se je javno opravičil za norijo in norost, ki jo je naredil. Se pravim, ne, kaj je Slovenijo narobe, da ne upošteva dejstev, da ne upošteva dejanskega stanja, ampak dopušča določenim škodljivim ideologom, ki še vedno delujejo, da se uveljavljajo njihove zamisli in jih nihče ne preverja. Zadnja leta opažam, ne, da niso več tako najstniki, da niso več tako fanti v sprednju s svojimi temi nasilnimi izpadi. Vedno več oziroma vedno bolj opažam, da smo punce, da smo dekleta, vedno bolj agresivne, krute. To se mi zdi prav neverjetno. Zadnjih par incidentov, ki je bilo tudi v Sloveniji, omenila bom pretep v Celju, potem napad v domu za starostnike. Pred nekaj dnevi, vem, da ste tudi vi opazili ta incident v Splitu, znova so bile punce upletene. Kaj se je zgodilo z nežnimi in romantičnimi, občutljivimi najstnicami? Kaj se z nami ženskami zgodilo? Zdaj bom jisko rekla, malo eno tako nenavadno, ampak se mi zdi celo, da smo danes ženske postale bolj grobe kot moški, bolj krute in bolj surove. Jaz bi to res težko komentirala, ker ne poznam tovrstnih študij in primerjav. Lahko veste pa vi to zato, ker je to prišlo na net. Ker je to prišlo na televizijo. Ne? Veste pa ne, kaj je bilo recimo pred tem, preden so mladi dajali na net. In vam lahko zatrdim, 30 let delam, da kakšne posebne razlike v vedenskih, čustvenih motnjah med fanti in dekleti. Fanti so vedno prevladovali, to je res, ne. Ampak to vrstni incidenti oziroma dejanja, ki jih znajo punce zakriviti poleg opravljanja in spletkarjanja. So in to je psihično nasilje, moramo kar priznati. So bile pa, odkar je zdelan, je bilo prisotno ves čas. Nekaj drugega se verjetno dogaja. Ne? Če mladi vidijo odrasle, kaj počnejo, kako odrasli odreagirajo v konfliktih, kako odrasli uveljavljajo svojo voljo, kako odrasli s kakšnimi sprevrženimi načini, se gledajo televizijo, seveda se bodo lotili tega tudi oni, saj ne bodo kaznovani. Ja. Težko je pa soditi, recimo primer od primera, ker ne veš njihove zgodbe. Pri teh otrocih, ali pa recimo ta fant, meni se je zasmilil v globino duše, ko sem ga gledala s tistimi dvemi noži, ki je stal. Duševni bolnik, vsi smo pazili tega stisko. Urejo kožo imam, jaz bi pošla tja, pa bi ga obnila. Ja. Ne pa, res, to je bilo grozno. Ne pa uro, pa ampak se je preden izživljala nad njim, preden sodimo, tudi policija. Preden sodimo, katerkoli primer, resnično se treba poglobiti v ozadje čist vsakega posameznika, ker tu, če so bile tle tri punce v Splitu, ki so tako sprevrženo, se izživljale, ne? Vprašanje, kakšna je bila njihova zgodba. Običajno je en lider, pa so pa sledilci. Ja.
In tudi etiologija, zakaj je, je temu tako. Ne? Najbolj mene skrbijo prav te otroci, arogantni, cinični, ki jim nič ne moreš, običajno izvirajo iz materialno dobro situirane družine. Ne? In vprašajte se, kako to, ampak to ni samo pri nas, to je po vsej Evropi, kako to, da so v vzgojnih zavodih oziroma tovrstnih ustanovah v bistvu otroci in mladostniki socialno-materialno izredno šibkih družin. Ne? Torej, oni drugi pa ne. Ne. Ja, lahko počnejo kar hoče. Stafini družin pa ne, pa ne pridejo k vama. Glede, kapital obvladuje tudi sodstvo, tukaj bi omenila samo en primer, ja, je bil zelo odmeven, svetovno odmeven. To se je zgodilo v Ameriki pred leti, ko je 16-letnik iz milijonarske družine na drogi, alkoholu šel med ljudi, ubil jih je, meni se zdi, 6. Njegov najboljši prijatelj je invalid, bo na pojsli nepokreten celo življenje. Odvetnik ga je pa na sodišču branil z diagnozo, ki so se jo izumili za bogate otroke. In to se imenuje afluenca. To pomeni, branil ga je tako in ga je tudi ubranil. Kaj je afluenca? Afluenca bomo izvedeli. Ni kriv, ker ni kriv, ker ni bil vzgojen tako, da bi vedel, kaj je prav in kaj je narobe. Krasno. Ja. Kaj je prav in kaj je narobe, seveda lahko presojate sami, lahko pa poslušate o tem, kaj je narobe z današnjo mladino in kako jim lahko po najboljših močeh pomagamo, zato da bomo skupaj znali in zmogli so ustvariti lepši svet. Čez nekaj trenutkov, ko se vrnemo po oglasih. Pozdravljeni nazaj v oddaji Dober dan Slovenija. Sredi burne debate ste se nam pridružili, če ste z nami komaj zdaj. Z nami je doktorica Leonida Zalokar. Strokovno se že 30 let ukvarja z deviantno mladino, s tistimi, ki se noben noče več z njimi, zato ker so nasilni, ker so težki. In omenili smo ravno, kaj je to afluenca. Zelo, zelo priročen termin, ki se uporablja predvsem za reševanje bogatunskih delikventov iz primeža zakona. Kaj več o tem, pa seveda prepuščam vam. Nesposobnost vzgoje, ste rekli, nesposobnost prijetja. Afluenca, to pomeni, otrok, mladostnik ni kriv, da ni bil vzgojen na način, da bi se naučil, kaj je prav in kaj je narobe. Wow. A to psihologi res sprejmejo, kot bom tako rekla? To je bilo na sodišču, ja. to je bilo s strani njegovega odvetnika in dejansko je dobil pogojno obsodbo. Jaz bi rekla, da v slovenskem prostoru ni nič drugače, ker se točno ve, koga bo sistem kaznoval, koga se bo lotil, če hočete, kdo bo sankcioniran in kdo ostane zaradi kapitala, odvetnikov ali pa staršev na visokih položajih ostane nedotakljiv. Ampak potem bi morali soditi staršem, če otrok ni bil vzgojen tako, da bi vedel, kaj je prav in kaj je narobe, so krivi starši, a ne? V Evropi se veliko govori, nisem pa še preverila, a je že uzakonjeno, to je institut slabega starševstva. Zdaj se je to začelo s tem primerom v Srbiji, ne? Ja, zdaj staršem tam bodo obsodili, ne? Dajte meni povedati, kaj narediti. Če se jasno ve, dokazano je, kako se možgani kvarijo malčkom pred ekrani s pametnimi telefoni, knjige so napisane, raziskave so narejene, skeni možgan, kako se otroke kvari, pa to ni kaznivo. Zdaj mi nekdo to razloži, da bo dal pa starš otroku flašo pira, bo pa največji kriminalci, ne vem koga, čeprav je to mogoče slab primer, ampak so ekrani, tehnologija, temo, kar so mladi podvrženi za možgani, mnogo bolj usodno, ne samo škodljivo, usodno za človeštvo. Ne. To so zombi. Ja, Velika Britanija, Finska, Španija, pa še ne par držav so že prepovedali uporabo pametnih telefonov v šolah, tudi med odmorih. Zdaj v Sloveniji nobene debate ni, kar se tega tiče, ne bi prepovedala, ne, ker je to avtonomija vsake osnovne šole, ne se odloči. Ne upajo si. Kako vi s temi digitalnimi tehnologijami delate v vašem zavodu? Kakšna pravila imate za mulce? So lahko cel cajt na TikToku? Nimajo nič. Ampak se bunijo, zagotovo se bunijo proti temu. Ja. Mi dobimo samo to, da se navežem, ker smo prej razburne, so v sistemu 5, 6, 7, 8, 9, tudi 10 let. Nihče se ne vpraša, mi samo poslušamo,
koliko so določene ustanove obremenjene, koliko imajo obravnav, ampak veste, kaj mene zanima? Mene zanima evalvacija teh obravnav, pa kaj vi delate. Zakaj se, zakaj nobeden ne ugotovi, da v bistvu nič, kar delamo, ne zaleže? Ni rezultatov. Ni nobenih rezultatov. Se jih tudi ne more biti, se ne da bi jih kdo krivil, ampak da puščajo otroka v kvarnem okolju z njegovo lastno patologijo, da se to bohoti, da pripeljajo v vzgojne zavode mladostnike tudi v Lisicah, z izvržbami in tako naprej. A ne? In zdaj ga imate pa tam. Aha, zdaj moramo pa mi delati to, kar vi na deklarativni, ideološki ravni razlagate, da to ni v redu. Zanimiv absurd. In seveda jim poberemo vse. Od telefona, čikov, čisto nič nimamo, povemo jim hišni red, svet zavoda je to sprejel. Jaz sem že pred leti rekla, že 5-6 let nazaj, ne vem koliko, v Sloveniji ga ni, ko bo meni prepovedal pregledovati šolske torbe. Ampak v šolah ste, da celo prepovedujejo, ne? Dajte, to je bila pa cela afera. Poseg v intimo, ne vem kaj. Poseg v intimo, lepo, ja. Otroka. Ti prideš v sistem z neko problematiko, veste, pravice izvirajo iz izpolnjevanja dolžnosti. Se strinjamo tle vse, tri, konc. Ne? Ja. Ne, konc. Ampak otroci tega ne razumejo, ne? Problem je, ker starši ne razumejo. Vi morate vedeti, da so to otroci že staršev permisivno vzgojeni. Ja. V tem je problem. Že druga generacija. Groza. In če politika, stroka, razumna, ne bo na neki nacionalni ravni ugotovila, na kakšen način želimo mi vzgajati, kakšne državljane želimo, kakšna želimo Slovenija, da je, potem ne bomo uvajali tehnologijo v šole, potem se ne bomo hvalili za digitalizacijami šol, kar je absurd, da bi mogli najprej otroke naučiti, da se pozdravijo, ne pa kako na računalnik delajo. Jaz bi vam rada izrekla sožalje, no, zato ko imate, bom tako rekla, desetletje ene najslabših šolskih ministrov v celi Evropi, noben od naših šolskih ministrov se sploh ne ukvarja, bom tako rekla, ne šolskim sistemom, ne vzgodnim sistemom, tale trenutno, ko zdaj je najslabši, ga sploh niti ne vidimo, a ne? Tako da problemo imamo pa tukaj v šolskem sistemu, da sploh ne bi. In tudi prva vidim to velike probleme, ker ni podpore države, a ne? Ker vidim, vsak obrača hrbet. Lejte, vlada se menja, tako kot sem vam povedala, mi tečemo novi krok, ponovno smo pisali na vlado in na naše ministrstvo, ki opažamo nujo po spremembi zakonodaje. To smo napisali tako za pravosodje, za zdravstvo in za socialne zadeve. Lejte, programov enostavno ni, ki bi jih morala recimo sociala razvijati, rejniških družin ni, nič od tega, kar bi moralo biti, ni. In zaradi tega, ker je ministrstvo za izobraževanje vsa leta, kar jaz spomnim in se popolnoma strinjam z vami, bilo izjemno hlapčevsko, je pod svoje okrilje, pohlevno, pod svoje okrilje prevzemalo in se ukvarjalo z populacijo, ki v ta sistem sploh ne sodi. To vrstna populacija otrok neodzivnih, neobvladljivih, ki delajo taka ekscesivna, grda dejanja, da se ljudje res upravičeno zgražajo. Ne? To je v bistvu multidisciplinarni problem, ki bi ga moral pokriti strokovnjaki različnih strok. Ne pa, da se otroka enostavno strpa v zavod. Treba je vedeti, da to je pedagoški kader namenjen vzgoji in izobraževanju. Pri nas je pa večinoma omejevanje, skrb za življenje drugih, varovanje drugih, to je daleč od vzgoje in izobraževanja. To je totalen absurd. Vi ste prejeli strani stroke, ne samo slovenske, ne samo evropske, mednarodne, številna priznanja, začenši z 2013 posebno priznanje za najboljšo storitveno inovacijo, pa evropske nagrade v Dubaju leta 2021. A ste na katero še posebej ponosni, oziroma mogoče bolje da vprašam, a je katera sploh zares pomagala pri vašem delu? Veste, če jaz ne bi začela v tujino hoditi, se zanimati za programe v tujini, jaz sem bila pač zaplankana nekje do leta 10, do te raziskave, ker je bilo pač rečeno, nam je bilo rečeno zelo enoznačno, da ne znamo delati, da se moramo več pogovarjati, da je treba in ne vem kaj. Zavod je bil razbit, to morate vedeti, leta 2007 je bil vzgojni zavod Planina, mislim, da je bil tudi prispevek na preverjeno, kaj se dogaja v vzgojnem zavodu Planina. Je bilo razbito, prispevek je res grozen, dejansko tik pred zaprtjem, zaradi napačnega vodenja, ki je trajalo leto pa pol in se je dobro videlo, kako lahko v enem letu sistem razsuješ.
Če upoštevaš samo njihove želje, obveznosti pa ni bilo prav nobenih, ker je treba otroke samo razumeti. Zrušati hišo. Dom, ne? Ja, seveda. Zrušati hišo. No in ko sem jaz začela pač proučevati, se bolj znanstveno s tem ukvarjati, se mi je odprlo v glavi, kje v bistvu, kaj se mi v bistvu v Sloveniji gremo, ne? Prišla do teh ideologij, določenih posameznikov, ki v Sloveniji zavirajo in škodijo uveljavljanju programov, načinov dela, ki so v Evropi priznani. Konec koncev mislim, da je Slovenija edina evropska država, ki nima otroške in adolescentne forenzike. Ja, še to. Določena, ja, ne. In ko sem jaz to enkrat izjavila, sem bila napadena tudi medijsko. To, da sem fašist, to, da sem kaznovalno usmerjena, to, da sem penološko usmerjena in groza, da govorim o forenziki, mi je samo kompliment, da so to zaznali in prepoznali, ker običajno se mi zgodi tako, da čez ene 5, 6, 7, 8 let me kličejo, ja, si to ste pa že takrat rekli. Tako je, ampak pozno. Ja. Pa pogum tudi imam, da to povem, ker drugače ne bi mogla delati. Jaz ne bi mogla delati, da... In reči tako, kar slišim kolege, da bi mogli imeti malo več poguma, ja, tako je. Ja, ni tako, ne more to tako biti. Jaz bi vas sam še to vprašala, kako vas sprejemajo vaši varovanci, ker ste zelo neposredni pa gajsni. Radi se imamo. Ni to sem hotela reči, ker vem, da imajo najstniki radi, bom tako rekla, močne ženske, ne, glasne, jasne. Pa se vas bojijo ali vas imajo radi? Jaz mislim, da je oboje. Ja. Mora biti. Oboje mora biti, ne? Ne, jaz mislim, da je oboje, predvsem v tem, ker se imamo res radi. Ne. Ja. Tudi solzni in tudi danes sem se z eno objela. To je hudička v ženski podobi. Yeah. Ko poznaš njihove zgodbe, ko oni vidijo, da jih res razumeš, čutiš, ampak da si pa istočasno z njimi in tudi zelo jih prezadane, če si jezen. Jaz vem, da sem enemu rekel, sploh več ne vem, pa ne naredim, tebe bojo zaprli, kaj tole delo. Mislim, to, da imaš to njihovo povezavo in da vidijo, da nam ni vse eno, konc konca jaz sem zavodsko dete. Ne? Jaz sem bila na psihiatriji pri 12 letih, potem pa v zavodu, tako da se s tem poznam tudi od znotraj, ne samo od zunaj. In verjemte, da vem, kaj govorim. Torej, radi jih imamo, jaz jih imam zelo rada in ko se bom poslovila enkrat iz te hiše, jih bom pogrešala. Hvala vam. Ja. Mi vam želimo še obilo poguma, delovnih moči in vsega. Ja. A ni hitro tole, a ni hitro, mi smo začele. Lahko pa vam obljubimo, da bomo vedno na strani zanimivega, vedno na strani resničnega in seveda strokovnega. Do takrat se lepo imejte in ne pozabite, vsak torek, sredo, četrtek ob 18.20 nas na TV3 glejte. Do takrat pa nasvidenje, Slovenija.